Seveda kot župan, predvsem pa ni pomembno, da sem župan, pomembno je, da kot občan se sprašujem, kako je to mogoče, da slovenska policija dela na ta način, da sama sebi, da želi prepričati tožilce in preiskovalce, preiskovalnega sodnika, pošlje anonimno vestilo, katerega kasneje šef kriminalistične policije, takrat je bil šef, gospod Črpinko, pošlje nazaj točno tistemu, ki je anonimko tudi pisal ali pa pri nej sodeloval. To je en lep dokaz, kako je na kakšen način so v enem izmed primerov prepričali preiskovalnega sodnika ali tožilko, da je podala predlog za moje prisluhe.